Škoda je ogromna, odpravljanje posledic dolgotrajno. Nočejo iz narodnega doma. Dobili dodaten denar za belokranjski vodovod. Dober večer. Odpravljanje posledic vremenske ujme se nadaljuje, nove težave sta ponekod povzročala dež, ki je zmrzoval, in veter, ki je dodatno lomil drevesa. Še vedno se pojavljajo tudi težave v prometu, saj številne lokalne ceste niso očiščene padlih dreves, električnih drogov in poledice. Zato je bilo danes zaprtih kar nekaj cestnih odsekov tudi na jugovzhodnem delu države. Veliko škode je prav tako v gozdovih, v katerih bo odprava posledic žleda izjemno dolgotrajna. Tone Murgel z Daljnega vrha pri Novem mestu, ki ima v lasti 10 hektarov gozda, težko natančno oceni škodo zaradi žleda, bo pa ogromna. Če to vse zrušeno dalj in to je pa še to ponovno. In to zrušeno vse, dokler ne bo zmanjkalo. Če bo tako šlo naprej. Katera drevesa so se zrušila? Praktično vse, kar je bilo največje smreke. Žal so jo tokrat najhuje odnesli ravno gozdovi, v katerih je lansko zimo že klestil snegolom. Tudi pri Murglju, kjer je bilo leta 2012 podrtih 450 kubičnih metrov lesa, lani 70. Ste dobili kakšno odškodnino že v prejšnji zimi? Ne, odškodnino je tisto, kar smo dobili za les. Les pa nič vreden, ki računaš, da še plačeš sečno. Odstranjevanja polomljenega drevja naj se lotevajo le izkušeni sekači, poudarjajo v Zavodu za gozdove. Pri nepravilnem delu z motorno žago namreč lahko pride do usodnih poškodb. Ne hodite torej v gozdove, saj je zaradi nevarnosti padajočih vej in drevja početje, kot ga vidite na posnetku, smrtno nevarno. Žled je sicer zajel skoraj da celotno gozdno območje. Izrazite škode pa ocenjujemo, da so nekje na 3/4 teh površine gozdov, se pravi na 75 tisoč hektarjev. Žled je polomil predvsem drobnejši les iglovcev in listavcev. Ne gre toliko za razvrednotenje dobrega lesa, ampak gre pa na izgubi prirastka. Tale les bi bil bodoče hlodovina in je dejansko ga treba predčasno posekati, sanirati. Ne? Danes nima pravzaprav dobene vrednosti. Poškodovano drevje iglovcev bo treba posekati in odpeljati z gozda najpozneje do konca aprila, sicer grozi nevarnost na množitve lubadarjev, poudarja Držaj. Alternativne umetnike iz Novomeškega narodnega doma je v ponedeljek na vratih presenetila objava, da morajo do 20. februarja popolnoma izprazniti stavbo. V zadnjih nekaj letih so bili ravno ti umetniki tisti, ki so ohranjali narodni dom pri življenju. Uradna obrazložitev občine za izpraznitev je zagotavljanje varnosti življenja in zdravja ter ohranitev premoženja občine. Uporabniki doma pa si želijo predvsem pogovor z vodilnimi v občini, vendar kot pravijo, so do sedaj naleteli na gluha ušesa. Vedno pred volitvami se pojavi Sokolski dom, neke rešitve o Sokolskem domu, neke nebuloze o varnosti, čeprav bom kasneje pokazal tudi papir, v katerem smo se vsi podpisali, pa v bistvu se strinjamo, da smo noter na lastno odgovornost, da občina nima tukaj nobenih odgovornosti, lahko dvigne roke. Za izjavo smo prosili tudi Novomeško občino, vendar so nam odgovorili le pisno. V izjavi za našo televizijo so med drugim zapisali, da oznake, da gre za predvolilne poteze, absolutno zavračajo, ter da gre v prvi vrsti za opozorilo policije o dogajanju v domu ter slabega stanja v objektu. Naše edino orožje je umetnost, meni Šeremet. Nedolgo tega so po svojih močeh obnovili streho na zgradbi. Podporo pri svojem boju so dobili tudi iz tujine. In bi vprašal občino, kje je posluh za mlade umetnike in kakšne je naše sporočilo za mlade, če nas vrže ven. Kar pomeni, če se z umetnostjo opreš, pa hočeš pokazati se slikami in glasbo, kakorkoli, da se ne strinja s to družbo, enostavno te kaj zaprejo ali kaj. V občini še odgovarjajo, da je postavljanje alternativcev v vlogo žrtve precej patetično in manipulativno in nadaljujejo, da za razliko od nekaterih nevladnih organizacij, ki plačujejo najemnine za prostore, umetniki v Narodnem domu delujejo brezplačno. Občina pa krije vse stroške v okvirni višini 8000 evrov letno. V objekt pa da lastnik, torej občina, ne more vstopiti, ker so umetniki zamenjali ključavnice. Umetniki so se ob nadaljnem ustrajanju za izpraznitev pripravljeni tudi upreti.
Če pogovor ne steče, kot sem prej rekel, imamo tudi zobe, ki jih mislimo pokazati, ne bomo kar grizali. Samo, če kdor misle, da gremo ven na prvo žogo, se močno mot. Jaz bom ostal tlada noter v katerikoli obliki. Hočemo komunikacijo, hočemo lepši jutri za nas, za naše otroke, za naše sovrstnike, za starejše in za manjše, da lahko ustvarjamo in bivamo v sožitju. Sokolski dom si je danes ogledal tudi minister za kulturo Uroš Grilc, ki se prav v tem trenutku v novomeški knjižnici udeležuje okrogle mize Družbena odgovornost okolja do kulture. Poglejmo, kaj je povedal o najstarejšem narodnem domu v Sloveniji. Stvar občine je, da še enkrat res premisli. Kar lahko apeliram je dialog do takrat, ko bo občina vedla natančno, kaj želi z narodnim domom. V tem trenutku občina ne ve. Poznamo te primere tovrstnih pojavov v Ljubljani, Metelkova, Rok, Mariboru, Pekarna, poznamo v Kopru in verjamem, da se občina, občinski uradniki lahko pozanimajo, na kakšen način se je iskalo rešitve in nek poseben način dialoga z tovrstnimi uporabniki tudi v teh okoljih. Še pred Narodnim domom si je minister ogledal našo medijsko hišo. Z njim smo v našem studiu posneli polurno oddajo, ki bo na sporedu v petek ob 8:30 zvečer. V Brežicah so danes proslavili zaključek vseh del pri energetski obnovi zdravstvenega doma. Sanacija pomeni kar 50-odstotni prihranek pri ogrevanju. Večino od 450 tisoč evrov vredne naložbe prispeva Evropski sklad. Zdravstveni dom je bil zgrajen leta 1976 in za takratne razmere sodoben, vendar energetsko potraten. Občina je pred leti poskrbela za zamenjavo oken in strehe, lani pa je uspešno kandidirala na razpis Ministrstva za infrastrukturo in prostor še za obnovo fasade in kotlovnice. S to sanacijo smo naredili izolacijo zunanjih sten zdravstvenega doma, izolacijo podstrešja, potem smo postavili kolektorje na strehu, da bi grijali sanitarno vodo in smo tudi prenovili kotlovnico, tako da smo šli z olja na plin. Obnovljen ogrevalni sistem pomeni cenejše ogrevanje. Torej, predvideni prihranki so 464 megavatnih ur na leto, ob dosedanji porabi povprečni 922 megavatnih ur na leto. V denarju je to 30 tisoč evrov letno. Zdravstveni dom bo v treh letih samo pri kurjavi prihranil toliko, kolikor je znašal njihov sofinancerski delež, je povedal direktor. Občina je primaknila 18 tisoč evrov in lekarna 8 tisoč evrov. Vse skupaj je stalo manj, kot so načrtovali. Projektantska vrednost je bila bistveno višja, okoli 600 tisoč evrov, s tem, da smo dobili bistveno nižje ponudbe, okoli 450 tisoč evrov nas bo vse skup stalo in pa tudi rok je kar 3 mesece prej, kot je bil planiran. S pomočjo evropskih sredstev za energetsko varčnost je občina obnovila Dom kulture Brežice, v načrtu pa je še obnova drugih javnih stavb in šol. Do konca letošnjega leta bi moral biti končan skupni belokranjski projekt, tako imenovana druga faza belokranjskega vodovoda, vreden 23 milijonov evrov, ki ga 90-odstotno sofinancirata država in Evropska unija. A belokranjski županji in župan so zaprosili za podaljšanje pogodbenega roka. Uspelo jim je namreč pridobiti dodaten denar za dela in odseke, ki niso bili vključeni v prvotni projekt, a so nujni za funkcionalnost belokranjskega vodovoda. V tem drugem delu smo uspeli pridobiti skoraj 4 milijone 800 dodatnih sredstev za zagotavljanje celovitosti samega projekta. Razpis za izbiro izvajalca so že objavili in župani so prepričani, da bo celoten projekt, vključno z dodatnimi odseki in deli, končan do konca prihodnjega leta. Mi smo na ministrstvu tudi dali zahtevo po spremembi odločbe, podaljšali bomo namreč rok izvajanja na 31.12.2015 in do takrat bojo tudi vsi ti dodatni projekti zaključeni. Izvajalci del na prvem, osnovnem delu projekta so doslej uspeli končati približno 85% načrtovanih del v vseh treh občinah. Trenutno sicer gradbena dela mirujejo, a v Beli krajini pospešeno pripravljajo potrebno dokumentacijo in pridobivajo služnosti, ki jim ponekod povzročajo velike težave.
Občinski svetniki občine Žužemberk so potrdili letne programe za dejavnosti javne gasilske službe, kulturo in šport za leto 2014. To je osnova za objavo razpisov, prek katerih lahko društva pridobijo sredstva za svoje dejavnosti in naložbe. Potem, ko lani niso objavili razpisov za letne programe, so leto za gasilsko dejavnost, kulturo in šport namenili več denarja, pravi župan. Ker smo prenašali sredstva iz leta 2012 in v lanskem letu seveda so dobili denar, ampak iz leta 2012 tudi nekaj iz dodeljenih sredstev komisije za vloge in pritožbe in zato smo se odločili, da letos malo več sredstev, da bodo ponovno lahko zaživeli. Tako letos kulturnim dejavnostim namenjajo 5500 evrov, športnim 24 tisoč evrov, največ pa gasilskim dejavnostim in sicer več kot 73 tisoč evrov. Posebnost je to, da za gasilerijo je občina dolžna, da zagotavlja sredstva. Je pa res, da eno društvo tudi nabavlja avtocisterno, katera bo pomagala še vasem, ki nimajo vodovodo pri razvozu vode. V občini Žužemberk sicer deluje 50 društev. Gasilskih društev imamo 7, imamo jih tudi razvrščene glede na kategorije, glede na pomembnost. V kulturi je med 5 in 6 društev se približno prijavlja na ta sredstva, v športu imamo pa cirka 7 društev. Razpise naj bi objavili v drugi polovici februarja, društva pa bodo imela na voljo 1 mesec za prijavo. Ne popustiti glede svoje želje je Lacanov osnovni aksiom etike in v tem duhu bodo letos potekale gledališke produkcije v novomeškem Anton Podbevšek teatru, kjer letos načrtujejo 4 premiere. Prva bo v režiji ravnatelja novomeškega gledališča Matjaža Bergerja na vrsti Marina Abramovič ali Kako sem izgubil pot do Antigone. V raziskavi bodo naredili analizo vseh uporov Antigon napisanih doslej. Vendar mislim, da bo temeljna raziskava vezana tudi na Marino Abramovič in pa bolj na sociološki učink njenih performansov oziroma happeningov. Mislim, da gre za tukaj za žensko željo, če lahko rečem žensko željo, kot tisto željo, ki je smrtna želja. Magdalena Reiter pripravlja gibalno in audiovizualno predstavo, pri čemer se bo oprla tudi na film in fotografijo. V predstavi Vitkaci bo izhajala iz dela in življenja poljskega umetnika Stanislava Ignacija Vitkijeviča. Glavno vprašanje je glavna tema, ki je bila tudi tema njegovega dela, je človek v času preloma in v bistvu dejanje človeka v času preloma. Mene zanima njegovo raziskovanje samim sabom. Zgodba o ljubezni, na katero danes svet ne stavi veliko, bo vodilo Matjaža Pograjca v Blanche in Marie. V ospredju bodo 3 ženske, usodno povezane z nedosegljivim moškim. Znanstvenica, dobitnica Nobelove nagrade za kemijo in fiziko Marie Curie, potem ta njena asistentka Blanche, ki je bila znana potem, da je bila ena izmed prvih histeričark na svetu, in tretja v bistvu plesavka Jane Avril, ki je nekako izumiteljica norega plesa po imenu Kan Kan. Člani Beton LTD, ki so doslej delali sami, se tokrat prepuščajo 4 novomeškim režiserjem. Roku Bičku, Žigi Vircu, Klemenu Dvorniku in Nejcu Gazvodi. Delovni naslov predstave pa je 16 mm. Z njimi bomo poskušali soustvariti gledališko predstavo, seveda, ampak glede na to, da so oni filmski režiserji, mislim, da bo velik del te predstave film, v katerem tematiziramo upornega človeka od Camusa in druga os te predstave je pa tujec. Prva letošnja predstava bo v Anton Podbevšek teatru na sporedu 10. aprila. Naše novice pa bodo vnovič na vrsti že jutri, zato lepo vabljeni v našo družbo. Za nocoj pa vam zaželimo le še lep večer in lahko noč.